Pozdravljen, moje ime je Urhin. Danes je prav poseben dan, ker se je pred ne vem točno koliko leti rodil Francaj Prešeren. Torej Prešernov dan, 8. februar. Zdaj imam tako dosti malo energije, tako da bi sam nekaj pojedel, ker brez nje ne morem normalno govoriti. Če drugače ful ne maram, sam se mi je zdela dosti nice ideja, da bi ga naredil, ker kave tako ali tako napijam, ker sem nekaj jaz sladkor in je čist preveč za noč brez sladkorja. Čaj pa tudi prava, ok, nima zveze. Domen. Že Domen. A je to slučajno moje kolo? Čestitam, rad li ti ga pripelat po 2 mesecih? Vse je pokvarjen. Daj mi kopati za kristal. Domen gre danes snemat en video za njihov maturantski ples in je prišel sem po svojo 35 mm, kakam jo je posodil in je ful uredil. Živjo Domen. Dobar. Pejo posnet video. A se spaneš, kaj so tukaj posnela na eno kukarsko dajo? Jaz sem drugače že tako 45 minut snemal video o tem, kako sem bil en mesec brez socialnih omrežij in pol je pač Domen prišel po svoj objektiv, kot sem povedal, in sva se odločila, da bo rajš posnela video o dronu, ker sem si ga kupil že kar nekaj časa nazaj. V bistvu sva že začela snemati ta video na Bohinjskem jezeru. Dron! To je tako ena tistih stvari, ki production level malo dvigne. V bistvu kar dosti, če ga znaš uporabljati. Ampak sem... Urh govori, da je zgubil footage, kar ni res. Ej, zgubil sem ga. Mislim, zbrisil sem si ga. Po nasreči. Mislil sem, da sem si kopiral vse videe na računalnik. Drone review je bila najboljša stvar, pa tudi najdražji video do zdaj. Ja. Če bo kar neki, goddammit. Po nasreče sem pozabil klopati senzore, ker sem jih mečkom pred s tem izklopil, da sem lahko pripel skozi balkonska vrata noter. In ja, dron se ni avtomatsko stavil sam od sebe in zabil sem ga v steno. In sploh ni bilo tako bad, ker sploh ni padel iz tok visok, sam fore tem, da kaj je padel pač dol na busem pol iz mize na tla, je prileti direkt na kamerco in se je svila. Kaj je? Drona se ne bo znotraj. Anyway, nov dan, nove priložnosti. Zakaj sem si ga sploh kupil, Domen? Zdaj tega, da ga nič ne letiš. Sej ga. A ja. Ka vidim ful shotov v tvojih videjih. Ka vidim ful tvojih videov. My god. No, glavnem pol sem ga nesel na servis Kenny firmi OneDrone, ko so mi ga dejansko za ston poslali na official servis od DJI-a, kar je dosti nice, zaradi tega sem jih tudi omenil. Moral bi plačati 135 euro, ampak sem je ful srečo, ker nekaj bilo, ne vem, nisem čist dojel, kaj je bilo fora, ampak ba je bilo nekaj v garanciji, čeprav sem ga jaz razbil, ampak ok, ne bom se pritožval. Nekaj se je zihar zagol, mislim. Čaj, mi to delava zdaj prav proper review, ali sam pač tako review za slovenske standarde? Jaz sem predvsem hotel sam drona vozit. Ok, bom povedal par specifikacij, da fleksam, pa gre pa lahko ven. Zakaj dron? Mislim, ful je tako, no. Ful preveč ljudi ga že ima, tako da ni spet nič toliko posebnega, ampak... Urh, delaš f***ing drone review, ne? Zakaj sem si kupil dron? Anyway, ta stvar, ne? Ta stvar! Gre 72 km na uro. In če pri 72 km na uro krašaš, ne dela več. Jaz sem ga pri ene 20-ih pa se je kar dosti razbil. Ne vem, kaj ne povem o tem, ker ne vem, kaj ve sploh zanima. Kaj je sploh fora, da razlagam o dronih? Itak si 99%, mogoče še več, moje publike nikoli ne bo kupil drona. Še zmeri nisi povedal specifikacije, pa že trikrat se je kaj razbil. Pa kaj ne povem, v zraku je do 31 minut. Ej, uč se, imaš 4 propelerje. Drone review je bila slaba ideja. Kaj si pol predlagal? Zdaj tega, ker sem hotel drona pelet. O, boj bog! Se opravičujem, ker ste čakali en mesec in ste dobili zdaj ta claim video. Ful ne veš, kaj bi dal drone review, ne? Ne, ne vem. Mislim, ful mi gre na živce, kaj že toliko ljudi naredili video teh dronih, pa če so angleši, ne, samo vse, pa vsi so isti. Res ne mislim, da spet istega videa narediti. Vse sem hotel, da je nekaj posebnega in bi bil, ampak... Ne, dej, da povem res nekaj specifikacij. Jaaa! Tale stvar ima 4 propelerje. Fajn je, da vsi delajo, ker če ene dela pol ne mora leteti. Ne, lahko leti, ker mora. Urh ne pozna zakonov.
Oh my god. Nisem zanalaž. There we go. Ojoj. Oh god damn. Zakaj? Okej, ne. Pa, bil sem tako, okej, zdaj bom ful pazil in se definitivno nič slabega ne bo zgodil v hiši. Peva ven. Ej. Zdaj, ker sem se vozil čez on gost, sem bil tako, wow. Jaz bom pogrešil ta gost. Sem spol še povedal, da je to moj zadnji video, ki bo začetnik končan v Moravče. Basically, moj zadnji video v Moravče. Zgolj preventivno. No, to ne. Tole je en glavnih razlogov, zakaj se dejansko selimo. Če kdo slučajno nima stabilizatorja, pa bi pač rad imel stable shote, pa bi rad imel drona, pač se da tudi dejansko do neke mere z dronom pač imeti gimbal. To je v bistvu to. Domen, prid me kaj pozdraviti v... Urh noče, da veste, kam se seli. Vidim solzice. Ti boš kupil Dead Cat-a? Ja. Ker zdaj ne bi ga po moje želel. Ja, zdaj le delo. No, upam, da bom imel vsaj ta video v redu zvok. Tako da, najlepše hvala za ogled. Najlepše hvala za vse minute življenja, ki ste pravili za ta video. In pa, tako kot vedno, se vidimo v naslednjem. Čez par mesecev. Ne, se ne, ne bo spet čez par mesecev. Thank you.